vas. A veste, kaj je bilo z Dorčićem danes v parlamentu? Nimajo večine! Revolucija! In kaj nam je ostalo? Vakcinacija! Ne moremo več uveljavljati za pogajalskimi mizami. Oblast ne sliši, ko opozarjamo na dialog. Oblast sliši in vidi samo še sebe. V tej družbi se stališč več z nikomor ne preverja, ne usklajuje in ne upošteva. Napada se civilno družbo, javne institucije, vsakega, ki ima svoje mnenje, tudi sindikate. Ne govorimo o ugrabitve naše gospodarske suverenosti. Ljudke ne damo! Ljudke ne damo! Izporočamo jih, da predlog zakona o debirokratizaciji, bogataška kapica, ki daje samo večini z najvišjimi plačami, tistimi z nižjimi pa jemlje, nima legitimnosti. Za socialni dialog in za socialno državo. Dovolj je tega. Včeraj smo gledali v Tarči, kdo bo tisti, ki bo po tej davčni reformi prosperiral. Zato vlada naj čim prej odide. Čim prej, morala bi že včeraj. Mi nečemo postati Mačarska, kjer ni že dolga leta nobenega socialnega dialoga, sindikati pa so potisteni v kot in marginalizirani. To se v Sloveniji ne bo zgodilo. Konfederaciji sindikatov javnega sektorja zavračamo represijo nad mediji in smo solidarni z delavci Slovenske tiskovne agencije, ki se bori za mirno obstoj. Zavračamo pot, ki vodi v smer avtoritarne, patriarhalne in izključujoče družbe. Bi Janez Janša in njegov podrepnik, odstopljeni minister Hojs, nas rada stiskala v vogale, nas rada obkolila z policajskimi ninja želvami in tam sprožala konflikte. Mi pa smo rekli ne! In danes je Trg republike tukaj!
častno stražo ustašem in domobrancem. Se ne čuda, da te folk na ulici zbira z izvajalcem. Zato si to užajenost lahko nekam uturiš. Ženske bodo spremenile svet. Enako juri! Ponovimo zgodovinsko uro, bojo se uničeval naš jezik in kulturo. In spet jih bomo zgleda moral naučit, da ideje o svobodi se ne da ubit. Čas je da ponovimo zgodovinsko uro, kdo je vse uničeval naš jezik in kulturo. In spet jih bomo zgleda moral naučit, da ideje o svobodi se ne da ubit. Zdaj na borce ne pluvam, ker tudi jaz sem sin vojaka. Od detka do pranetka, material za junaka. Sem glih za to, starša niste vzgajala bedaka. Ko sledi ukazom sam, ker navada je taka. In če bi rad pokazal, kot imaš rad domovino, pridu petkih na kolo, niti treba v tujino. Ker sam povej, a bi raj zaspal čistim obrazom, ali boš sinu razlagal, da si sam sledi ukazom. Pred kratkim je sicer čestitljivi minister za kulturo izrazil mnenje oziroma zavrnil eklatantno laž, kot se je sam izrazil, da vlada ukinja Radio Študent. Pa je prišel maj in z njim razjasnitev, da je eklatantni lažnivec v resnici minister. Ministrstvo za kulturo je namreč v tem času številnim medijem odtegnilo sofinanciranje. Kaj je razlog za to barbarstvo? Uravnoteženje slovenske medijske krajine, seveda. Mogoče pa potrebujemo ministra za ravnotežje, ne pa za kulturo. Šole so naše, noči so naše, naše čiste misli, vaši so zgolj nesmisli. Naša so igrišča, vaša virusna žarišča, naša je kultura, vaša diktatura. Vi zbrali ste strah, mi te damo ga v prah. Država propade, če vlada ne pade.